Nogometaši Domžal so še drugič v 3 dneh igrali na domačem stadionu. Tokrat so bili v športnem parku Domžale v vlogi domačina, na obisku pa so pozdravili ekipo Krškega, ki je ob Kamniški Bistrici nastopila tretjič. Trener rumenih Simon Rožman je v udarni enajsterici opravil le eno zamenjavo v primerjavi z zadnjo tekmo proti Radomljam. Za večje posege v ekipo niti ni imel razloga, saj so njegovi varovanci na občinskem derbiju slavili s kar 5-0. Tekmo so pred 600 gledalci sredine igrišča začeli Posavci, ki so se že v uvodnih minutah znašli pod silovitim pritiskom dvakratnih slovenskih prvakov. Ti so imeli prvo priložnost že v 2. minuti, pri žogi je bil Marko Alvir, takole je potem podal na desno stran do Široka, predložek v kazenski prostor, povsem sam je bil Slobodan Vuk, ki pa je stresel prečko. Le minuto pozneje pa so Domžalčani že prvič zadeli, lepa akcija Jureta Balkovca in Jureta Matjašiča, predložek v kazenski prostor. Repas je prepustil Marku Alvirju, ta pa je z dobrih 10 metrov le še pospravil žogo v mrežo in dosegel svoj 5. gol v letošnji sezoni. Alvir je bil zelo razpoložen že pred 3 dnevi proti Radomljam, ko je dvakrat zatresel mrežo sosedov. Potem še ena izjemna poteza Alvirja in še lepši zaključek Jana Repasa v 25. minuti. Mladi Domžalčan je opazil, da je vratar Marko Zalokar zapustil svoja vrata in ga potem z izjemnim lob udarcem tudi premagal ter podvojil vodstvo Domžalčanov. 3 minute pozneje nova akcija Domžalčanov, Repas za Vuka, ta se je odlično znašel na vrhu kazenskega prostora, potem pa le še z levico poslal žogo v spodnji desni kot nemočnega Zalokarja in Vuk je tako postavil izid prvega polčasa. Domžale Krško 3-0. Gostje so med odmorom storili 2 zamenjavi, kar pa ni spremenilo poteka dogajanja na samem igrišču. Domžalčani so bili še naprej premočan tekmec in tudi v drugem polčasu so bili vse skozi nevarni. Jure Balkovec je takole zapretil z prostega strela, Zalokar je izpustil žogo, do strela je prišel dobrovoljstvo, da le kot za Domžalčane. V 53. minuti nova akcija 2 Juretov, Matjašič za Balkovca, ta v kazenski prostor, Repas je podal nazaj pred vrata, tam pa je bil na pravem mestu Slobodan Vuk, ki je dosegel še svoj 2. gol na tekmi in že 33. v dresu Domžal. Na večni lestvici za Zlatanom Ljubijankićem zaostaja le še 2 gola. V 64. minuti pa najlepši trenutek tekme, Žan Majer za Jureta Matjašiča, ta se je odločil za strel in s pravo mojstrovino premagal Marka Zalokarja ter že v 64. minuti postavil izid Domžale Krško 5-0. Matjašič je zaigral na 3. uradni tekmi za Domžale in tudi na 3. je zadel v polno. Proti koncu tekme potem nekaj priložnosti tudi za Krško, Mensah je takole zaključil, na pravem mestu pa vratar Dejan Milič. V 82. minuti še proti napad Domžalčanov, Majer za Široka, ta je odigral dvojno podajo s Slobodanom Vukom, Primorec je poslal predložek v kazenski prostor, gostje so odbili do Vuka, ta je močno sprožil, Zalokar je odbil, Bratanović pa je potem z glavo streljal proti vratom, žoga pa je le oplazila prečko. In še 87. minuta, poizkus Čeha in znova na pravem mestu Dejan Milič, ki je še drugič zapored ohranil mrežo nedotaknjeno. Iskrene čestitke igralcem, nekako skozi celotno srečanje mislim, da smo zelo dobro nadzorovali potek srečanja. Nekako bi čestitev fantom, predvsem iz tega, ker bom rekel, si res prizadevajo za vsebino, ki jo želimo. In mislim, da zelo lepo tudi stvari, bom rekel, tečejo. Vesel sem, da je realizacija na takšnem nivoju, ki je. Spet smo zelo dobro, bom rekel, začeli tekmo in nekako vse stvari držali v svojih rokah, kar bi si tudi želel za nadaljevanje. Želel bi, da še naprej ostanemo, bom rekel, skromni, delavni in jaz tudi verjamem, da bo publika je že prišla in verjamem tudi, da še bo prišla na svoj račun. Tako da, tako smo obljubljali, želimo biti napadalni, želimo biti všečni. Če ob tem, bom rekel, še zmagujemo, je verjetno veselje še tudi lepše.
Domžalčani so še drugič zapored slavili z izidom 5-0 in tako potrdili naziv najbolj napadalne ekipe v letošnji sezoni Prve lige Telekom Slovenije. Naslednja preizkušnja rumene čaka na prvi dan oktobra, ko bodo gostovali v mariborskem Ljudskem vrtu.